ترميها زرع دي كنديس باتوري زرع تيك مكرس مو تينا وشيما بارس مو فار تيك فوزنا ما دا نبو مكتنا روكو فرغل فتتين توريستي نبكو Kdaj ste se sami priključili reprezentanci? Aj, jaz sem se priključil že pred novim letom. Pa nekater za dobro igral sem se z vsem razumem. Pa berem iz ust, tako da se lahko sporazumeva. Igrate pa tudi v slovenski drugi futsal ligi. Kje igrate? Ja, za Veber, Škofja Loke. Tam sem se registriran. Zakaj ste se odločili, da igrate futsal? Ja, ker bolj rad igram futsal. Veliki futbol sem tudi igral, tam sem pustil. Raje imam malo pamet. Kaj lahko Slovenija naredi na evropskem prvenstvu? Kaj lahko Slovenija naredi na evropskem prvenstvu? Lahko pridemo tudi med prve štiri. Vem, da smo sposobni priti do konca. Z več treninga in tehnike treninga bomo sposobni. Dobro bomo.